Kam želiš iti? Kaj želiš početi? Kdo želiš postati? Mednarodno priznanje za mlade MEPI ti pomaga odkriti, kdo si in raziskati, kakšen bi lahko bil. Pridruži se glasbeni skupini. Poskusi s programiranjem. Nauči se novega jezika ali poišči svojo kreativno plat. Izberi prostovoljstvo, vračaj nazaj ljudem, skupnosti, okolju in naravi. Prični z novo športno aktivnostjo. Prečkaj reko. Preplezaj goro. Podaj se na novo pot. Kampiraj pod zvezdami. Soustvarjaj s prijatelji in se podaj na nepozabne pustolovščine. Ti izbereš kako, kje in kaj. Pridruži se milijonom sovrstnikom po svetu. Pridi, spoznaj se, iz kakšnega testa si. Torej, kaj še čakaš? Spoznavaj se!